Andreja najraje igra kljunasto flavto. Najprej je pa za šolo treba kaj narediti domače naloga. Potem pa še ti najnujnejše plešem klasičen balet, igra kljunasto flavto. Zelo lepo rišem. Zelo lepo rišem. Pišeš. Pišem. Aha. Pa obiskujem tudi Valdorsko glasbeno šolo. Mami veliko pomagam pri rezanju, pa tudi pri lupljenju. Tako da jaz tudi kaj pomagam. Drugače pa tudi enkrat na teden hodila v četrtek kot prostovoljka v vrtec v Montessori. Sem pomagala vzgojiteljica. 21-letna Andreja ve, da ima Downov sindrom. V bistvu mi je težko. Ampak potem, če se tako pogovarjam kot Violeta, pa s takimi prijetnimi osebami, pa lažje povem, pa se odprem. Drugače bo počutim tako, nisem toliko drugačna, pa me se zdi, da tudi jaz nimam Downovega sindroma. Se počutim tako kot moja Violeta. Prav. Ljudje z Downovim sindromom si ne želijo biti breme družbi. Oni so sposobni marsikaj narediti, marsikaj pripomoč in družba bi morala oceniti, koliko je kateri od njih sposoben in dati možnost tudi, da se uresničijo v tem. Spremenila bi tudi, da bi se lažje pogovarjali pa razumeli drug drugega. V tujini obstaja več dobre prakse vključevanja ljudi z Downovim sindromom v družbo. Najlažje je ljudi, ki so drugačni, že na pogled kar izločiti. Ampak oni noter v sebi nosijo en čudovit svet in veliko sposobnosti in talentov. Andreja se izobražuje na centru Janeza Levca in ima za prihodnost velike ambicije. Zelo rada bi pa tudi študirala. Da bi študirala pa diplomo delala, kot vsi ostali. Najbolj me pa zanima arhitektura Jožeta Plečnika. Pa tudi? Ne bi si recimo pridobila kakšen poklic, ali zelo dvomam, da bom lahko dobila. Otroci z Downovim sindromom so dobrovoljčki. In motnja postala neke vrste prednost, ker oni nimajo v sebi negativnih čustev. Mrsi česa se lahko naučimo od njih. Se pravi, nikjer, ne samo z otroci ali pa z osebami z Downovim sindromom, nikjer pravzaprav ne bi smeli gledati zgolj na zunanjost. Vedno se bi bilo dobro potruditi in sešt preko tega.